Drage dijakinje in dijaki, lepo pozdravljeni na oddelku za slovenistiko. Moje ime je Mateja Pezdirc-Bartol in sem predstojnica oddelka. Z mano pa so tudi profesori, sodelavci, študentje, ki mi bodo pomagali pri današnji predstavitvi. Tako je tukaj docent dr. Andraž Jež. Živjo. Redna profesorica dr. Mojca Smolej. Zdravljeni. Asistent Luka Horjak. Lep pozdrav. Doktorica Mihajela Knez. Pozdravljeni. Iz knjižnice nas pozdravlja Anka Polajnar. In pa naše študentke Ina, Mija, Anja in Lucija. Predstavitev bomo posneli, da si jo boste lahko ogledali tudi kasneje. Posneli bomo samo govorce, zato pa predlagamo, če lahko vprašanja zastavite že sproti v četu ali pa potem po koncu uradnega dela, ko bo čas tudi za različne vprašanja in tudi neformalno druženje. Kako izgleda na oddelku za slovenistiko? Takole bi izgledal informativni dan, če bi prišli na fakulteto, da vam ta slika mogoče vsaj malo približa utrip naše avle. Danes pa seveda predstavitev po spletu, tako da tukaj še ena fotografija oddelka, takrat, kadar nismo doma, kadar lahko delamo na fakulteti, izgledamo takole, zelo radi se družimo, tako med sabo, kot seveda tudi študenti. Povabila bi vas tudi na spletno stran oddelka za slovenistiko, kjer boste našli natančnejše predstavitve študijskih programov, predmetnik, različne fotografije, utrip dogajanja, raziskovalne projekte, tako da, če bi koga to zanimalo, prijazno povabili. Če bi imeli še kakšna tehnična vprašanja, se lahko obrnete tudi na našo oddelčno tajnico Matejo Robida. Zdaj, kaj pomeni zdaj oddelek za slovenistiko? Oddelek za slovenistiko seveda izvaja študijski program slovenistika, ampak v resnici oddelek se ukvarja tudi z različnimi drugimi dejavnostmi. Tukaj je raziskovalno delo, potem seveda skrb za promocijo slovenščine v mednarodnem prostoru, za kar skrbi Center za slovenščino kot drugi in tuji jezik. Oddelek sestavlja tudi velika in bogato opremljena knjižnica, Leto plus, ki je namenjeno, ki skrbi za tuje študente, ki se učijo slovenščino na fakulteti. In če vse te dejavnosti in še mnoge druge seštejemo, ugotovimo, da je oddelek za slovenistiko osrednje univerzitetno slovenistično središče na svetu, na kar smo še posebej ponosni in se zato vsak dan znova trudimo. Če ste se kdaj spraševali, od kdaj oddelek obstaja, torej kakšna je zgodovina oddelka, naj vam povem, da ima oddelek zelo dolgo tradicijo, ki sega že v leto 1919. Takrat je bila ustanovljena Univerza v Ljubljani in uvodno predavanje je imel prav eden prvih profesorjev slovenistike, to je Fran Ramovš. Drugo vprašanje seveda pa je, kaj zdaj pomeni čisto konkretno študirati slovenistiko? Kaj počnete skozi študij? Navedla vam bom primer. Sama predavam slovensko dramatiko in gledališče, zato bo tudi ta primer z tega področja. Navedla bom citat Dušana Jovanoviča iz leta 2001. Dušan Jovanovič, torej dramatik, režiser, je zapisal takole. Zadnje čase dajem dialogu popolnoma novo dimenzijo. Še posebno v najnovejših igrah. Včasih se zelo mučim s tem. Nekaj se nam umešava. Lahko izklopite ostali zvok, da ne bomo imeli umešavan. Takole se slišimo zdaj. Bom še enkrat začela, kaj pravi Dušan Jovanovič. Včasih dajem dialogu popolnoma novo dimenzijo. Še posebno v najnovejših igrah.
Včasih se zelo mučim s tem, da stavek, preden ga dokončno zapišem, tudi do 20-krat izgovorim na glas. Stavek mora zveneti, mora pasti in ti kratki stavki imajo svoj ritem in strukturo. Kaj zdaj skozi študij slovenistike počnemo s temi kratkimi stavki, ki imajo svoj ritem in strukturo? Pri jezikoslovnih predmetih boste raziskovali skladensko podobo teh stavkov in povedi. Ukvarjali se boste z besedotvornimi značilnostmi, z morfologijo, fonetiko, z vrstnostjo jezika, ne nazadnje tudi z jezikovno politiko. Pri literarnih predmetih pa se boste ukvarjali, kako avtorja umestiti v literarni sistem, kakšne so značilnosti njegove poetike. Raziskovali boste motive in teme, zven in pomen, literarne vrste in zvrsti in seveda slog pisanja. Te dve področji pa nista povsem ločeni. Ja, drama, ko je uprizorjena v gledališču, seveda potrebuje tudi delo gledališkega lektorja, ki torej jezikovno podobo, torej oblikuje govor v skladu z režiserjevo zamislijo predstave. In ko boste gledali predstavo ali brali dramo, se boste zagotovo tudi spraševali, kako to delo učinkuje emocionalno in kognitivno name kot bralca, gledalca. Spraševali se boste širše, torej kakšna je moč kulture in umetnosti danes. In ne nazadnje spraševali se boste o tem, kako umetnost osmišlja moj vsakdan. Kaj torej ponuja študij omogoča temeljno in temeljito spoznavanje slovenskega jezika, slovenske književnosti in kulture na splošno. Študij slovenistike je zelo široko področje, ki prinaša eno tako, bom rekla, zelo splošno humanistično izobrazbo. Ta izobrazba je seveda teoretična, je pa seveda tudi aplikativna, torej ima tudi neko uporabno vrednost, že skozi študij spoznavate, pridobivate veliko uporabnega znanja. Študij slovenistike je oblikovan tako, da si del predmetov lahko izbirate sami, kar vam potem omogoča tudi oblikovanje nekega lastnega poklicnega profila. Že med študijem pa študente vedno tudi spodbujamo k mednarodnim izmenjavam in pa v študentske raziskovalne projekte. Študij traja, mislim, obsega prvo stopnjo in drugo stopnjo. Za tiste, ki si potem po koncu želijo še več, pa se vpišajo v doktorski študij. Ta odločitev, ki čaka zdaj vas, pred katero ste postavljeni, je seveda, kam se vpisati, torej gre za to prvo stopnjo, ki traja 3 leta. Na filozofski fakulteti je večina študijskih programov oblikovana tako, da lahko ob vpisu izberete eno predmetno smer ali pa dvopredmetno smer. In seveda je tukaj ključno vprašanje, torej kako naj se odločim, kaj naj izberem. Za vse tiste, ki vas izrazito zanima slovenistika, torej veste, da je to področje tisto, kjer želite delovati. Potem izberete eno predmetno smer. Za tiste, ki pa poleg slovenistike vas zanima še neko drugo področje, pa izberete dvopredmetno smer. Dvopredmetno smer lahko kombinirate praktično skoraj med vsemi programi filozofske fakultete. Slovenistika se ponavadi najpogosteje povezuje za tiste, ki imajo radi književnost, izberejo zraven še primerjalno književnost, tisti, ki so bolj jezikoslovno usmerjeni, izberejo še kakšen tuj jezik. Ni nujno, da je to zdaj angleščina, nemščina, lahko je tudi kakšen od slovanskih jezikov. Seveda so pa te kombinacije zelo različne, lahko je slovenistika plus zgodovina, slovenistika filozofija, slovenistika umetnostna
slovenska zgodovina. Ne? Tukaj res lahko izhajate iz sebe in svojih zanimanj. Zdaj, po prvi stopnji je možno že, da študij končate, postanete, kot je malo že na prejšnji prosojnici, diplomirani slovenist oziroma slovenistka in se že lahko tudi zaposlite. Zaposlite zlasti pri kakšnih manj zahtevnih, specifičnih nalogah, v založništvu, v medijih, kulturnih ustanovah. Teh možnosti je zelo veliko, zelo raznolike so. Je pa res, da mi zelo spodbujamo vpis na drugo stopnjo in tudi večina študentov se odloči, da potem nadaljuje na drugi stopnji, ki traja še 2 leti. Na drugi stopnji še vedno ostaja 1- in 2-predmetna smer. Ob vpisu na drugo stopnjo pa izberete tudi pedagoški oziroma nepedagoški program. Kaj zdaj to pomeni? Če boste izbrali pedagoški program, pomeni, da bo del vašega študija zapolnjevali pedagoški predmeti, praksa v šolah, skratka, ta program usmerja vse tiste, ki si želijo potem poučevati. Lahko je to osnovna šola, srednja šola, lahko je slovenščina kot tuji jezik. Naj samo opozorim, da poučevati ne morete po končani prvi stopnji. Ja, torej, zato, da postaneš učitelj, je potreben 5-letni študij. Vsi tisti pa, ki veste, da vas pedagoško delo ne zanima, boste izbrali nepedagoško smer. Seveda tukaj so potem različni poklicni profili, torej smo rekli, pedagoški programi pomenijo, usmerjajo v poučevanje, nepedagoški pa več predmetov, vsebujejo več predmetov, ki vas usmerjajo v raziskovalno delo, uredniško delo, novinarsko, vse, kar je povezano torej z besedili, oblikovanjem besedil, lektoriranjem, delo v kulturnih ustanovah, državni upravi, oglaševalski, turistični dejavnosti in podobno. V šolah lahko učite, če imate enopredmetno ali dvopredmetno smer, v tem ni razlike. Seveda pa tudi, če imate pedagoško smer, še vedno lahko opravljate tudi raziskovalno delo, uredniško in tako dalje. Zdaj ta odstotek na znotraj slovenistike je takšen, da se več študentov odloči za pedagoško smer. Ne? Tisti, ki pa vejo, da ne želijo poučevati, pa se odločijo torej za nepedagoško smer. Zdaj, kar se tiče zaposlitvenih možnosti, naj še to povem, da so zaposlitvene možnosti zelo dobre. Tukaj vidite, imate naštetih zelo veliko različnih možnosti. Trenutno mi dobivamo veliko ponudb šol, ki iščejo učitelje, tako da glede tega jaz mislim, da so perspektive zelo dobre. Kako pa je zasnovan študijski program? Imate eno takole narobe obrnjeno piramido. Ne glede na to, katero smer in program izberete, imate obvezne predmete. Ti obvezni predmeti prinašajo temeljna znanja. Ta temeljna znanja pa potem lahko nadgrajujete glede na lastne interese. Lahko izberete strokovne predmete, ki so bolj jezikoslovno usmerjeni, bolj literarno, bolj medkulturno, interdisciplinarno. Torej strokovne izberete na našem oddelku, prosto izbirne, to so pa tisti predmeti, ki jih lahko izberete iz skupne ponudbe filozofske fakultete. Ne? To je tisto, kar vam res omogoča tudi neko širše interdisciplinarno znanje, neko široko humanistično izobrazbo.
Ustavili se bomo še torej, pri tem enopredmetni, dvopredmetni. Veliko vprašanje na to temo, kaj pomeni enopredmetni, dvopredmetni študij. Če boste izbrali enopredmetni študij, pomeni, da boste imeli večino predmetov na našem oddelku, predmeti bodo slovenistični, imeli boste večjo možnost izbire, medtem ko pri dvopredmetnem študiju je že ta temeljna izbira en predmet plus drug predmet, tako da je potem te možnosti izbirnih predmetov nekoliko manj. Zdaj na vprašanje, zakaj študirati slovenistiko, kaj počnemo vse na oddelku. Seveda študij poteka v predavalnici, v obliki predavanj, seminarjev in vaj, ampak ob tem pa izvajamo še različne druge oblike, ki so povezane na neke vrste delo na terenu, v ospredju je tudi druženje, skratka, organiziramo tako ekskurzije, literarne večere, obiske gledališč, študentje lahko sodelujejo v okviru prireditev oddelka, lahko pomagajo oblikovati slovensko Wikipedijo, se udeležujejo izmenjav, tako da je ta nabor dejavnosti zelo širok. Več o tem pa bodo spregovorile tudi študentke. Kar se tiče razpisnih mest, opišemo 30 enopredmetnih študentov in 70 dvopredmetnih, nekaj mest pa je rezerviranih tudi za izredni študij. Ko boste študirali, vam bo v pomoč dvoje. V pomoč vam bo izjemno bogata knjižnica oddelka za slovenistiko in oddelka za slavistiko, ki je že vse od leta 1919, kar pomeni, da ima res zelo bogato gradivo. Teh enot, gradiva je več kot 130 enot, tako da sem prepričana, da boste našli v knjižnici večino potrebnih stvari za študij. Potem pa vam bodo v veliko pomoč tudi tutorji in tutorke. Filozofska fakulteta ima zelo dobro izdelan tutorski sistem, torej ko se boste vpisali, boste dobili tudi svojega tutorja, na katerega se boste lahko obrnili z vprašanji, ki vam bo pomagal. Več o tem bodo potem kasneje povedale študentke. In pa še nekaj, Filozofska fakulteta omogoča tudi veliko prilagoditev, tako študentom s posebnimi potrebami, kot tudi za študente, ki imajo status vrhunskega športnika ali pa priznanega umetnika, tako da se te prošnje potem individualno rešujejo in tudi profesori vam tukaj pridemo naproti, da lahko vse te interese uresničite. Jaz vam želim dobrodošlico. Želim vam, da bi našli svojo pot. Nekaj še natančnejših predstavitev posameznih področij pa bodo zdaj predstavili še moji kolegi. Tako da kar besedo predajam docentu doktorju Andražu Ježu, ki vodi vaje iz slovenske književnosti na našem oddelku. Andraž, kar izvoli. Evo, najlepša hvala za ta uvod. Pozdravljeni, torej, kot rečeno, sem Andraž Ješ, docent oziroma pač tudi asistent pri književnih predmetih in bi se zdaj potem mogoče kar navezal na ta izvrsten in tudi izčrpen, jasen uvod, ki ste ga zdaj poslušali. Skratka, na slovenistiki se s književnostjo ukvarjamo zelo pestro, na zelo različne načine. In sicer, bom rekel, je to zaradi več stvari. Najprej zato, ker preučujemo književnost različnih obdobij, ki zajema seveda zelo različne pravzaprav pristope k sami literaturi. Imamo tukaj od
zgodnje, starejše književnosti, recimo nekih bolj religioznih spisov, do v bistvu najnovejše književnosti in tudi teh mešanih medijev, kjer se književnost recimo že meša s kakšnimi drugimi disciplinami. Ne? In seveda vse vmes. Potem je tukaj pač novejša književnost, se pravi književnost od 19. do sredine 20. stoletja, tako jo tudi recimo v šolah obravnavate kot nek kanon, je tukaj tudi na različne načine zastopana. Zdaj, to je ena stvar, zakaj je ta pouk tukaj zelo pester. Ne? Drugo je to, da so zelo različne metode, s katerimi gledamo posamezne, bomo rekli, književna dela. Zdaj, kaj so to metode? To pomeni recimo, če vzamemo eno in isto književno oziroma literarno delo, ga lahko pravzaprav opazujemo na zelo različne načine. In zdaj sama slovenistika in že prej slovistika ima zelo bogato, zelo dinamično zgodovino teh metod. Vedno so sobivale zelo različne. Ne? Nekatere so bile bolj usmerjene recimo v avtorjevo življenje, so se ukvarjale poudarjeno z biografijami. No? Druge pa recimo so izhajale iz teksta, so bile tako imenovane imanentne interpretacije in pravzaprav skozi desetletja so se potem pridružile še številne nove metode preučevanja, ne? Tudi recimo recepcijska, ki se bolj osredotoča, se pravi, niti na avtorja, niti na delo, ampak na tistega, ki bere, na sprejemnika. Pa potem seveda narratologija, sistemska teorija, se pravi neke socialne, bolj recimo tako materialistične, kritične metode. In pravzaprav na slovenistiki je prostor za vse od tega. In zdaj mogoče še tretji razlog, zakaj je ta pouk tako pester, zato ker pravzaprav obsega, bomo rekli, zelo velik branja knjig, zelo velik iskanja enih, bomo rekli, časopisnih, se pravi, znanstvenega tiska, ki se nekje pojavlja in tudi recimo, bomo rekli, se ne skriva, se ne odvrača od vedno bolj prisotnih, recimo, novih tehnologij. Ne? Imamo tudi recimo tukaj profesorja Hladnika, ki, bomo rekli, zelo skrbi za to, da so študentje, bomo rekli, na tekočem z nekimi tehnološkimi ali pa vsaj, bomo rekli, računalniškimi internetnimi inovacijami. In seveda na ta način pravzaprav tudi književnost zelo, bomo rekli, pestro prispeva k celotni, bomo rekli, slovenistiki in širše nemu profilu, ki ga ima filozofska fakulteta tukaj. Ne? In se pač, bomo rekli, lahko veselite, no, tisti, ki se boste pol odločili za ta študij, da boste po eni strani lahko na tak še bolj poglobljen in mogoče še bolj živahen način prej spoznali neke klasike, o katerih veliko slište, recimo Levstika, Jurčiča in tako naprej. In pa seveda tudi, da boste dobili mogoče malo bolj več plasten pogled v tista imena, o katerih se zdaj recimo zadnje čase veliko govori v medijih, pa mogoče pravzaprav niste mogli še naleteti na kakšne bolj poglobljene analize. Ne? To so recimo pisatelji, ki so zdaj zelo nagrajevani doma in tujini in tako naprej. Skratka, za vse to je, bomo rekli, prostor, no, in če vas kaj veseli, bomo rekli, ni vrag, da ne boste našli kakšne, bomo rekli, kakšnega predmeta, ki bi vas tukaj veselil. No, zdaj, kot smo povedali, jaz sem tudi asistent pri nekaterih predmetih. Zdaj, za začetek, v prvem letniku, ko boste prišli, boste imeli tukaj vsi eno in dvo predmetniki, en predmet, ki se imenuje Uvod v študij slovenske književnosti in tam recimo vas bova s profesorjem nekako uvedla v to, kako se pravzaprav piše znanstveni tekst, kakšne so razlike od drugih tekstov, recimo kako se pisanje znanstvenega teksta razlošuje od pisanja literarnega teksta, ne? Seveda s poudarkom na tem znanstvenem in seveda kako je drugač potem brati te znanstvene tekste. In seveda pač tukaj boste potem morali tudi sami narediti en referat, kjer boste, bomo rekli, uporabili to znanje. In potem seveda v naslednjih letnikih se pridružijo še naslednji predmeti. Recimo profesorca, ki je pred mano govorila in je tudi predstojnica oddelka, se ukvarja z dramatiko, kot je tudi že povedala. No, tako da, če vas zanima recimo slovenska književnost, potem je to pravi študij za vas. No.
Tako da to bi bilo vse z moje strani, zdaj pa mogoče še profesorca Mojca Smolej, nekaj o jeziku poveja. Hvala ti, Andraž. Tako, lepo pozdravljeni. Na jezikovnem delu oddelka za slovenistiko nas predava 11 profesorjev oziroma profesoric skupaj z asistentom Luko Horjakom, ki vas bo pa takoj za mano tudi še nagovoril. Torej, z mano se boste pobliže prvič srečali v prvem semestru drugega letnika in sicer v okviru predmeta skladnja. Nosilka tega predmeta je profesorica Simona Kranc, jaz pa v okviru tega predmeta izvajam vaje. Če skušam na kratko predstaviti ta jezikoslovni program, bi najprej rada poudarila to, kar je že moj predhodnik tudi omenjal, in sicer, da se res trudimo biti v stiku z najnovejšimi pristopi, z najnovejšo metodologijo, ki se dotika preučevanja jezika, jezikoslovja. Kaj to pomeni? Že takoj v prvem letniku boste s profesorjem Hotimirjem Tivadarjem spoznavali fonetiko in fonologijo in seveda to brez jezikovne tehnologije ne gre. A ne, tukaj mislim predvsem na računalniška orodja, programe in tako naprej. Skratka, študij vas bo peljal skozi različna področja preučevanja sodobnega slovenskega jezika, knjižnega jezika, nekateri mu rečejo standardnega jezika. Skratka, sprehodili se boste od, kot sem že omenila, fonetike, morfologije, kjer se boste spraševali, ali besedne vrste sploh obstajajo, so morda to samo neke abstraktne množice. Poslušali boste predmete, kot so pravopis, frazeologija, leksikologija, seveda pa tudi predmete, kot so psiholingvistika, pragmatika, sociolingvistika, jezikovna politika, jezikovno načrtovanje. No, te zadnje predmete, ki sem jih omenila, izvaja profesor Marko Stabej. Seveda na oddelku ne ostajamo samo na ravni standardnega knjižnega jezika. Profesorica doktorica Vera Smole vam bo odkrila vse značilnosti narečnih govorov. Profesorica ima zelo res take temeljite projekte na tem področju. Študenti hodi tudi na teren, kjer snemajo narečne govorce, rišejo narečne karte, neke vrste zemljevide in tako naprej. Seveda, te sedanjosti brez preteklosti ne bi bilo, zato se boste pobliže spoznali tudi zgodovinsko slovnico, kaj to pomeni, analizirali boste na primer jezik brižinskih spomenikov oziroma analizirali boste preprosto rečeno starejša besedila vse do 19. stoletja in skozi ta različno poglavje zgodovinske slovnice vas bo vodila profesorica Irena Orl. Rada bi rekla še to, da se na oddelku zelo radi povezujemo tudi z drugimi inštitucijami, ki se ukvarjajo z jezikoslovjem, z jezikom, slovenskim jezikom, naprimer profesor Marko Stabej tesno sodeluje s Centrom za jezikovne vire in tehnologijo, tudi sama imam skoraj vsako leto kakšnega študenta, študentko, ki piše diplomo ali magisterij v sodelovanju s tem centrom. Sodelujemo tudi z inštitutom Frana Ramovša. Naprimer, prav v tem trenutku imamo študenta, ki se zanima za medicinsko terminologijo in pač piše diplomo pod mentorstvom na našem oddelku in pa pod mentorstvom profesorice Mateje Jemec-Tomazin, ki deluje na tem inštitutu. Povezujemo se naprimer tudi z nekaterimi kulturnimi ustanovami, naprimer z gledališčem Drama, kar je za nas zelo pomembno, predvsem zaradi izobraževanja bodočih gledaliških, filmskih, opernih lektorjev. Ne, tudi pred kratkim smo imeli čudovito magistersko nalogo prostega področja, se pravi lektoriranje v operi in zdaj je študentka, ki je magistrirala z tega področja, že redno zaposlena kot lektorica v ljubljanski operi. Tako za piko na i, naj še povem, da kdor si morda želi delati poklicno v tujini, morda poučevati slovenščino v Pekingu ali v Beogradu, morda v Pragi in tako naprej.
Se pravi, kdor si želi postati lektor oziroma lektorica za slovenščino kot drugi oziroma tuji jezik, bo lahko tudi v okviru našega študija obiskoval oziroma obiskovala predmete z tega področja in sicer do poklica lektorja oziroma lektorice za slovenščino kot drugega oziroma tujega jezika vam bo pomagala profesorica doktorica Nataša Piri-Svetina. Tako, to je zaenkrat vse z moje strani. Hvala. Če boste imeli kakšno vprašanje, vam bom seveda z veseljem odgovorila na koncu. Zdaj pa vas bo nagovoril še naš jezikovni asistent Luka Horjak. Luka, prosim. Ja, hvala za besedo. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Sem Luka Horjak, asistent za slovenski jezik. Ukvarjam se pa drugače, predvsem z govorjenim knjižnim jezikom, torej s fonetiko in fonologijo slovenskega knjižnega jezika. Študenti se srečam že takoj v prvem letniku, namreč izvajam vaje pri štirih predmetih prvega letnika. Na začetku se upeljujemo v fonetiko in fonologijo in zraven tega tudi v pravorečje. Tukaj bi izpostavil posebnost tega našega pouka, namreč pouk izvajamo v posebnem prostoru, ki se mu reče fonolaboratorij. Spoznamo delo s slušalkami, z mikrofonom, tudi tehnične težave, ki se pojavljajo pri tovrstnem delu. Naučimo se slišati to melodijo jezika, ki jo recimo poslušate tudi pri literarnih predmetih, ampak tukaj je res ta ritem govora. Potem spoznavamo lastnosti posameznih glasov, tako slišno, tudi kot z drugimi metodami, recimo z akustično metodo, spoznavamo fizikalne lastnosti zvoka, tukaj ne bom strašil, ne računamo, to upravlja namesto nas program, tako da ne rabite biti fiziki. Ukvarjamo se tudi z vsemi drugimi jezikovnimi področji, z morfologijo, pravopisom, kot je kolegica omenila, skladnjo, skratka, z vsemi jezikovnimi ravninami, skratka, spoznamo vsebine in potem na koncu ste sposobni z vsake ravnine seveda izpeljati jezikovno analizo, da znate na koncu analizirati celotno besedilo. Seveda je namen vaj, da dopolnijo z tega praktičnega vidika vso znanje, ki ga pridobite pri bolj teoretičnih predavanjih in da ste na koncu, da v bistvu na koncu poglobite to znanje. Ukvarjamo pa se tudi z neknjižnimi zvrstmi, poseben poudarek pri nas imajo narečje oziroma raziskovanje krajevnih govorov. Posebnost pri tej obravnavi so pa ravno, je pa ravno zbiranje podatkov, zbiranje posnetkov na terenu. Naučimo se potem seveda te audio posnetke prepisati znanstvenim zapisom, ki potem vodi nadalje v analizo. Na ta način tudi spoznavate razlike med govori, spoznate, kakšne so razlike med vašim narečnim govorom, med knjižnim jezikom, tako da uzavestite tudi ta vidik. Zraven pa spoznavamo, kot omenjeno, tudi zgodovino jezika, brez katere ne gre. Beremo starejša besedila, se sprašujemo, zakaj recimo so v 18. stoletju uporabljali besedo folk, pa ni bila nič zaznamovana z vidika knjižnosti kot danes je. Tako da izjemno pester program in povezava med samimi predmeti. Tako da res utrdite to znanje. Tako, zdaj pa vračam besedo kolegici. Hvala, Luka. Zdaj nekateri ste že spraševali tudi nekaj v povezavi z izmenjavo z Erasmus programom. Jaz sem koordinatorica na našem oddelku za mednarodno sodelovanje oziroma za program Erasmus. Nadrobne podatke si seveda lahko preberete na naši spletni strani. Jaz bi vas tukaj rada predvsem povabila, da se odločite za to Erasmus izmenjavo, da preživite vsaj en semester na tuji fakulteti. Naš oddelek ima podpisane sporazume s 26 tujimi fakultetami v 14 državah od, ne vem, Avstrije, Belgije, Francije, Litve, Portugalske, Češke, vse do Hrvaške in tako naprej. Zdaj, bilo je tudi vprašanje, če sem pravilno prebrala, da je najbrž na slovenistiki to težje, se pravi ta izmenjava, ker smo slovenisti, ampak za mano vas bo nagovorila Mihaela Knez, ki je z Centra za slovenščino kot drugi tuji jezik, pa je v resnici ravno obratno, morda je nam slovenistom še lažje oditi v tujino, ker imamo res zelo, zelo razvejeno mrežo lektoratov
slovenščine kot tujega jezika pravzaprav po celem svetu. Zdaj pogoj, da odidete na Erasmus, je opravljen prvi letnik. Seveda, če boste želeli oditi na izmenjavo že v drugem letniku, pomeni, da se boste že letos novembra oziroma decembra prijavili, ko bo razpis. Namreč seveda razume se samo po sebi umevno je, da prvi letnik boste opravili. Zdaj seveda, kakšna je vaša obveznost v tujini? Opraviti je potrebno izpite za 20 kreditov, to pomeni približno 4 izpite, ki pa vam jih potem doma, se pravi pri nas na našem oddelku, priznamo na mesto domačih predmetov. Tako, zdaj na izmenjavo greste lahko tako že na prvi stopni, kot tudi na drugi stopni, kot pa sem rekla, izmenjava načeloma traja en semester. Res lepo vabljeni, da se oglasite pri meni ali osebno oziroma lahko po e-pošti in vam bom pomagala tako pri sestavi študijskega sporazuma, lahko tudi pri izbiri fakultete in tako naprej. Skratka, vabljeni, da greste na izmenjavo. Tako, hvala. Zdaj pa, kot sem že napovedala, v okviru našega oddelka deluje tudi Center za slovenščino kot drugi oziroma tuji jezik. Kaj več pa vam bo povedala doktorica Mihaela Knez. Mihaela, prosim. Hvala lepa, Mojca. Naš center je specializiran za področje slovenščine kot drugega in tujega jezika. In sicer so naša publika tako otroci, mladostniki, študentje in odrasli, ki se slovenščino učijo v tujini, kot tudi tisti, ki se na novo preselijo v Slovenijo in se jo morajo včasih naučiti čisto od začetka. Tukaj na zaslonu vidite vseh naših 8 programov, ki so vedno zanimivi tudi za študente, ker imate tudi že tekom rednega študija priložnost sodelovati pri njihovih dejavnostih. To je program tečaj za odrasle, potem program izpitnega centra, kjer je mogoče upravljati izpit, se pravi pridobiti certifikat iz znanja slovenščine kot drugega jezika, potem program založništvo, ki skrbi za publikacije z področja slovenščine kot drugega jezika, program slovenščina za otroke in mladostnike, ki razvija zlasti metodiko in didaktiko poučevanja otrok, govorcev slovenščine kot drugega jezika in v okviru tega programa se organizirajo tudi razni tečaji. Potem je zelo obsežen program slovenščina na tujih univerzah, torej to so te tako imenovani lektorati in tudi študij slovenistike v tujini. In seminar slovenskega jezika, literature in kulture, to je pravzaprav najstarejša prireditev, ki se v Sloveniji odvija za govorce slovenščine kot drugega jezika in boste spoznali, tisti, ki se boste odločili za študij, zagotovo seminarske zbornike, ker bo to tudi vaša temeljna študijska literatura. Sicer je pa to neke vrste tečaj, ki ima še druge kulturne, literarne in jezikovne vsebine. Potem je tukaj simpozij obdobja, to je v resnici najpomembnejše mednarodno slovenistično srečanje, ki poteka vsako leto novembra in ki se ga tudi lahko udeležujete kot študentje in pa program, ki je namenjen izobraževanju učiteljev in seveda tudi študentov, ki se ukvarjajo s področjem poučevanja slovenščine kot drugega jezika. Seveda sem zdaj morda postavila vprašanje, koliko je sploh takih govorcev, ki se učijo slovenščino kot drugi oziroma tuji jezik. Pa bi vas tukaj jaz povprašala, kakšno je vaše mnenje, kaj menite, koliko recimo se v enem letu, recimo tukaj imam podatek za lansko leto, koliko ljudi po svetu in v Sloveniji se uči slovenščino kot drugi in tuji jezik. Lahko morda svoj odgovor, svoje mnenje napišete v chat ali pa če bi se pa kdo oglasil, bi bili pa še posebej veseli. Kaj menite? Odgovor A, B, C ali Č? Mogoče B. Mogoče B?
Mogoče ste lahko še malo bolj ambiciozni. Se vam zdi kakšen drug odgovor še verjeten? C? Odgovor C? Ja, tudi tukaj le vidim, da je največ tih odgovorov, res je. Vsako leto se slovenščine učitam nekje med 10.000 in 15.000 govorcev, a ne, po vsem svetu. Velik delež teh je tisti, ki slovenščino študirajo na že prej omenjenih študijih oziroma lektoratih v tujini. In s tem je tudi povezano moje naslednje vprašanje, in sicer me zanima, kaj menite, na koliko univerzah je mogoče diplomirati iz slovenščine? Na tujih univerzah, se pravi v tujini. To gre pravzaprav za vaše konkurente, ki ta študij opravljajo v tujini, tako kot recimo morda nekdo od vas upravil študij angleščine ali nemščine v Sloveniji. Imate tukaj kakšen odgovor, ki bi se mu zdel verjeten? Odgovor Č, 31, mogoče malo preveč. Ja, odgovor C, res je. Na 28 tujih univerzah lahko diplomirate iz slovenistike, na 61 se pa lahko slovenščino učite. Ne, zdaj, če si ogledamo recimo to tale svetovni zemljevid, vidite, ne, da je prav velikodušno pobarvan z modro barvo, se pravi, v vseh teh državah so lektorati slovenščine, če pa bi označili tudi države, v katerih poteka dopolnilni pouk slovenščine za otroke in mladostnike, bi bila pa ta karta še veliko, ta zemljevid še veliko bolj pobarvan. Se pravi, če se navežem na tisto, kar je prej povedala kolegica Mojca, a ne, to so vaše destinacije in možnosti, no, tudi druge so seveda, ne samo te, ampak tukaj so naše lektorati, a ne, in kjer so vam lektori še posebej v pomoč pri organizaciji študija, se pravi izmenjave. Center je zelo privlačen ali pa zanimiv, kot je bilo že danes tudi večkrat omenjeno, za delo, a ne, najprej v obliki študentskega dela, lahko pomagate pri organizaciji tečajev, seminarjev, a ne, lahko se preizkusite v poučevanju, in pa seveda tudi področje slovenščine kot drugega jezika je zelo zanimivo za raziskovanje, to je razmeroma malo raziskovano področje, in zato so vse seminarske, diplomske, magistrske naloge zelo z tega področja zelo dobrodošle in ponavadi tudi zelo to delo ponavadi zelo zanimivo. In seveda tudi kasneje se vam odpirajo poklicne možnosti, kot seveda lahko delujete kot lektorji na tujih univerzah ali kot sodelavci Centra za slovenščino, kot honorarni sodelavci na naših tečajih ali pa izpraševalci pri izpitih, in seveda za tiste najbolj ambiciozne lahko sodelujete tudi pri pripravi učnih gradiv in pa izpitov. Slovenščina ali pa študij slovenistike je pravzaprav naš matični študij slovenistike je doma v Sloveniji, je nacionalni študij, zato je pravzaprav, če se boste odločili za ta študij, boste imeli nek poseben privilegij biti v bistvu tisti, a ne, ki raziskujete prav področje slovenistike, ki je naše matično, ne, nacionalno področje, in lahko tudi samo bom iz svoje izkušnje, da je tudi to poklic, ki te zelo izpopolnjuje in osrečuje. Hvala lepa, tako toliko z moje strani. Zdaj bi pa predala besedo našim študentkam, predstavnicam študentov, ki vam bodo še svoje plati predstavile študij. Hvala lepa. Ina, če podeli zaslon. Tako,
Lepo pozdravljeni, z vami smo torej danes tudi študentske predstavnice, ki skrbimo, da je obštudijsko življenje na oddelku za slovenistiko zelo raznoliko in pestro. Na nas pa se lahko obrnete vedno, kadar imate kakršnakoli vprašanja ali pa naletite na kakšne težave v povezavi s študijem. Zdaj, moje ime je Mija Hočevar, sem predstavnica študentov v študentskem svetu Filozofske fakultete, ki je najvišji predstavniški organ študentov in tukaj so me menda upodobili kot volkuljo prav zato, ker med drugim skrbim za prenos informacij med študenti in profesori oziroma zastopam interese študentov. Koordinatorka tutorjev je Ina Poteko. Na Filozofski fakulteti imamo namreč, kot je bilo že prej omenjeno, tutorski sistem, kar pomeni, da ob vpisu na fakulteto dobite svojega tutorja, ki vam potem pomaga pri prilagoditvi iz srednješolskega na fakultetni način dela. Da je pa življenje oziroma dogajanje na oddelku čim bolj raznoliko, skrbi tudi naša predstavnica v študentski organizaciji Anja, ki vam pomaga pri prijavi projektov, sofinanciranju oddelčnih projektov in podobno. Tako da lahko gremo kar naprej. Jaz bom pa predstavila v bistvu dogajanje na oddelku. Smo en tak oddelek, kjer se res veliko dogaja tudi poleg študija. Naprimer, na začetku oktobra ponavadi organiziramo spoznavni vikend, kam gremo za dve noči nekam v Sloveniji in se tam dobro spoznamo. Zdaj upamo, da bo letos to že mogoče. Potem sledi tradicionalno popotovanje iz Litije do Čateža okrog Martinovega. Decembra imamo naprimer božično čajanko, kjer se tudi družimo s profesori. Pred dvema letoma smo si izmenjevali tudi knjige. Potem pa se v celem letu še vrstijo razni dogodki od oddelčnih kvizov, raznih druženj, brucovanja, ki je potem ponavadi v pomladnih mesecih. Skratka, res se najde polno dejavnosti za vse. Dve dejavnosti, ki sta ostali neokrnjeni tudi med korono, je naš oddelčni časopis Besedoholik, v katerega lahko pišete vse od pesmi in proze do literarne kritike. V letošnjem letu pa smo izdali tudi, pravzaprav lanskem, zbornik prispevkov, simpozija, ki se sicer potem v fizični obliki ni izvedel, šlo je pa za študentski simpozij. Zdaj v letošnjem letu smo se vseeno potrudili, da bi ohranili, da bi imeli neke dogodke, tako da smo prek spleta organizirali literarni večer in literarni kviz. Na obeh dogodkih je bilo več kot 100 oziroma celo 150 ljudi, tako da znamo tudi organizirati stvari nadaljavo. En kratek izsek literarnega večera pa vam bom pokazala na koncu tega našega dela. Zdaj smo pa rekli, da vam predstavimo tudi, kako se da potem kompetence študija slovenistike uporabiti v praksi, že med v času študija, se pravi na primer v oblikah študentskega dela. Tako da najprej povabim Anjo, da pove, kako se ukvarja s književnostjo v prostem času. Ja, zdaj, če zelo radi berete, lahko v bistvu to vaše veselje, ki ga podkrepite, pa seveda s poznavanjem literarne teorije, potem pač vse to lahko nekako združite v literarni kritiki, če nekoliko preprosto povem. Jaz sem s tem začela v bistvu zelo zgodaj, prek nekih precej čudnih in nenavadnih naključjih. Zdaj lahko začnete najprej v besedoholiku, seveda, kjer tudi dobite oziroma je poskrbljeno, da uredniki z vami delajo na besedilu, da se tudi izboljšate v svojem pisanju. Pa potem eden izmed takih pomembnih portalov je tudi koridor križišča umetnosti. Jaz trenutno pišem za Radio Študent in tudi za revijo v bistvu, kaj so že, Goriški študenti humanistike, to je revija Razpotja, tako da seveda se da. Tako da, če vas literatura zanima in vam ni problem prebrati vse, kar imamo, kar je na seznamu za obvezno literaturo, pa še kaj več, se seveda da tudi v tem polju dejstvovati in so tudi ta znanja zelo uporabna, torej ta teoretska, ki jih dobite na fakulteti. Zdaj meni v bistvu
Poleg tega dela mi zelo pomaga, da imam zraven še angleščino, ker lahko sodelujem tudi pri veliko, ne vem, kakšnih prevajalskih zadevah, recimo v sklopu projektov. Ne vem, jaz sem bila zraven, ko so se prevajali neke obrazci glede v bistvu bolečine pri malih živalih. Tako da je taka zelo, mislim, taka produktivna v glavnem kombinacija je slovenščina še z nekim jezikom, zato ker pa za dobro prevajanje je potrebno tudi pač dobro poznavanje slovenščine. Hvala. Zdaj pa predajam besedo naši drugi študentki, Luciji, ki se pa ukvarja z nečim, s čimer se ne ukvarja ravno veliko študentov, in sicer z narečji. Ja, pozdravljeni še mojim imenu, jaz bom čisto kratka, upam. Jaz sem se za študij primerjalne književnosti in slovenistike, sem namreč dopredmetna študentka, odločila sicer že v osnovni šoli in sicer zato, ker sem takrat sklenila, da bom, ko bom velika pisateljica. Ampak potem, ko sem pričela študirati, sem ugotovila, da me v okviru študija zanima še kup nekih drugih studij. In čeprav sem potem tudi diplomirala iz teme, povezane s književnostjo, sem pa v teh 5 letih odkrila še eno drugo veliko ljubezen in to je dialektologija. Obiskovala sem dobesedno vse izbirne predmete pri profesorici Smole, ki se s tem področjem ukvarja. Posnela sem kar nekaj posnetkov, naredila kar nekaj transkripcij. Leto sem se pa potem odločila, da bom na podlagi teh posnetkov in transkripcij izdelala v okviru jezikovnega magisterskega seminarja Slovar svojega, to je leškega govora, ki mimo grede so tudi v mežiško narečje, koroške narečne skupine. Zdaj, dela je bilo veliko, tega ne bom tajila, in doslej je nastalo okrog 1000 gesel. Z delom pa tudi nadaljujem, tako da pričakujem, da se bo ta nabor še povečal. Neki teh gesel jim lahko, Ina, prosim, pokažeš tudi na zaslonu. Hvala. Ja, no, kot vidite, oziroma kot vam lahko povem, ne, se je to nek tip dela, pri katerem greš v tekstu res dobesedno od besede do besede in potem posod iščeš tudi vse fonetične variante, vse pomenske različice. Za primer lahko povem, da sem recimo samo pri vezniku ko doslej našla kar 8 različnih pomenov. Neki je v tem slovarju besed, ki so formalno enake tudi v knjižnem jeziku, pa se recimo razlikujejo samo po nekih vokalni realizaciji, da nimo, ne vem, voda za vodo. Nekaj pa je čisto neke specifične narečne leksike, da nimo, kot tu vidite, štrankl za stročji fižov. No, pisanje narečnega slovarja mi je na prvi pogled paradoksalno zelo pomagalo tudi pri nekem bolj globinskem razumevanju knjižnega jezika kot takega, tako da res vsem, ki vas te stvari bolj zanimajo, toplo priporočam, da se v okviru študija usmerite tudi v te vode. Delo sicer ni lahko, ampak po mojih izkušnjah je blazno zanimivo in se tudi splača. Ne? V chat vam bom pa prilepila tudi povezavo do spletne aplikacije Slovenska narečja, kjer na te povezavi imate tako interaktivno karto slovenskih narečnih besedil, kjer zbiramo posnetke in transkripcije narečnih besedil v raznih narečnih govorih na temo stare kmečke hiše. Tako da, če komu te stvari bolj burijo domišljijo, vam zelo priporočam, da si to pogledate. Je blazno zanimivo. Drugače pa z moje strani to. Hvala. Zdaj vam bo še jaz predstavila, s čim vse se lahko ukvarjajo študentje, ki jih zanima nekako bolj jezikovni del. Zdaj najprej, kar se tiče mogoče študentskih služb, velja omeniti Center za jezikovne vere in tehnologije. Tam nas je trenutno zaposlenih zelo veliko študentov, predvsem iz slovenistike in sicer delamo na korpusih, jih malce popravljamo. Sicer pa se pretežno ukvarjam z raziskovalnim delom in sicer sem napisala 2 prispevka v YouTuberih. Z enim prispevkom v Cankarju smo šli tudi na študentsko konferenco v Beogradu, pa še kaj drugega. Skratka, možnosti za objavljanje raziskovalnega dela je res veliko. Imamo srečo, da so profesori pri nas tudi zelo pripravljeni pomagati, priskočiti na pomoč, svetovati in usmerjati študente, tudi v takšnih nekako prostočasnih dejavnostih, povezanih s študijem. Diplomirala sem na primer iz jezika slovenskih youtuberjev, in to je bila celo zanimiva tema za Radia Val 202 in Ars, kamor so me potem tudi povabili, da sem malce več povedala o svoji diplomi. Zdaj pa morda za zaključek, preden se formalno poslovimo, bi vam rada samo še povedala to, da ko se odločate za študij, se res odločite za smer, kamor vas vleče, ne glede na to, kako so vas navdušili na informativnih, na primer, in še manj glede na to,
kaj vam rečeta mama in oče, ker nihče ne bo študiral namesto vas in neko kalkuliranje, kaj je ta uporabna smer, kaj vam bo prineslo v službo, se na koncu ne obrestuje, ker je zelo težko študirati nekaj, kar vam ni všeč. Že pri študiju, ki si ga boste izbrali z veseljem, se bo zgodilo, da bodo kakšni predmeti, ki vam ne ustrezajo, tako da res morda poslušajte sebe. Zdaj pa še ena stvar, na katero smo na filozofski fakulteti zelo ponosni, je tudi to, da imamo res veliko obštudijskih dejavnosti, tudi razne literarne večere in da spodbujamo neko kritično misel, kritično mišljenje. Zato bi vam za konec rada dala še izsek letošnjega literarnega večera, ki smo ga imeli decembra. In sicer smo povabili kot posebnega gosta tudi Andreja Rozmana Rozo in naj zaključimo z eno njegovo pesmijo. Samo sekundo. Share screen. No. Ok, samo da ugasnem. Zadnje je pa o spravi. Gre pa takole. Pesem o spravi. Nasprotje je že v načrtu. Svet brez nasprotja je mrtu. Zato pretiravanje s spravo ni v skladu z našo naravo. Ker dva pola ima magnet, da je svet zadost napet, s nasprotjem treba znat je živet. Nasprotje ne sme biti ovira. Brez njega svet degenerira. Da vsi smo enaki v enaki napaki, želimo biti slepi, da sami sebi zdimo se lepi. Slovenija gre naprej, namesto da bi šla na zdaj. Slepa pega vodi rot v mrtvi zgodovinski kot, držimo se za korenine in čakamo, da vse skup mine. Nasprotje je že v načrtu, svet brez nasprotja je mrtev. Zato pretiravanje s spravo ni nekoristno, zdravo, zdravo. Tako. Hvala lepa. Hvala lepa za predstavitev. Jaz bi se kar še enkrat opisala na študij slovenistike. Upam, da so tudi vas navdušile, naše študentke, vse, kar na oddelku počnemo. Ker smo začeli z dramatikom, bomo tudi zaključili. Svojo zadnjo misel sem si pravzaprav sposodila pri Ivanu Cankarju, ki je v eni situaciji povezani z dramatiko dejal, tu je moj talent in moja moč. In prav to želim tudi vam, da bi našli svoj talent, svojo moč, ker to bo potem tisto področje, v katerem boste uspešni in, kjer boste, ki ga, in tudi poklic, ki ga boste z veseljem opravljali. Če boste našli svoj talent in svojo moč v slovenskem jeziku in književnosti, vas bomo seveda z največjim veseljem oktobra pozdravili v drugem nadstropju Filozofske fakultete, kjer domuje oddelek za slovenistiko. Najlepše se vam zahvaljujem za obisk, tudi za vsa vprašanja. Veseli smo, da sprašujete, da vas zanima in tudi to naše nadaljne druženje, ki bo bolj neformalno, je namenjeno prav vašim vprašanjem. Hvala lepa.